Občinski svet občine Slovenska Bistrica se je v četrtek 30. septembra sešel na redni seji. Svetniki so v prvi obravnavi potrdili sklep o pripojitvi Javnega zavoda za informiranje Slovenska Bistrica, Krico Slovenska Bistrica in odlok o ustanovitvi Javnega zavoda RIT Slovenska Bistrica. Strani občine Slovensko Bistrica sem tudi jaz bil obveščen, da se o rešitvah nastali situaciji na Javnem zavodu za informiranje razmišlja, kaj bi bile potencijalne možnosti in da je ena izmed možnosti tudi zaradi dejstva, da je RIC razvojno informacijski center, se pravi, da se kot ena izmed možnosti omenja tudi varianta, da gre za pripojitev Kricu. Jaz naj povem, da temu absolutno nisem nasprotoval. Kar se tiče zdaj same te omembe z moje strani za samo revizijo, daleč od tega, da tudi pričakujem, da bi ne vem, kaj lahko iz omare padalo, ampak kot je bilo tudi omenjeno, dejansko gre, bom rekel, na nek način za dejstvo, da se ena zgodba tudi pravno, formalno, finančno, kakorkoli drugače, administrativno zaključi in potem iz čiste nule, iz čistega začetka tudi v novi obliki nadaljuje. Kar se tiče samega dosedanjega sodelovanja RIC-a in Zavoda za informiranje, lahko povem, da smo sodelovali zelo dobro, zelo konstruktivno z prav vsemi tam zaposlenimi. Dodatno neko, da rečem, iskrico oziroma idejo, kje bi lahko dobro sodelovali, vidim tudi v dejstvo, da od sodelovanja pri raznih projektih in podobnih zadevah, kot rečeno, je sodelovanje absolutno bilo dobro. Vemo, da so, da rečem, eni paradni konji Zavoda za informiranje jasni, se pravi, to je glasilo informator, kot ste ga omenili, jasno, da gre za prenose seje občinskega sveta, jasno, da gre za pokrivanje tudi drugih prireditev in dogodkov. Jasno je pa tudi nekaj, kar je ne nazadnje bilo tudi izpostavljeno vsaj v zadnjem poročilu Zavoda za informiranje, mogoče že v katerem prejšnjih. In sicer, kar se pa tiče samega televizijskega dela oziroma same TV tehnologije, je pa zadeva tako finančno kot vsebinsko zelo zahtevna. In tu se strinjam tudi z izraženimi mnenji, predlogi, kakorkoli, da bo na nek način potrebno narediti neko razpravo, sprejeti določene odločitve in sprejeti tudi neko vizijo naprej. Kar se tiče mimo grede same vizije. Del vizije je, kot rečeno, ostati na teh paradnih konjih, krati k temu sem jaz za obstoječo vizijo pa poprosil tudi, zdaj moram reči, že bivšega gospoda direktorja, gospoda Čoža, ki vem, da je parkrat omenil, da je ta vizija bila zapisana. Jaz sem ga prosil, da mi jo vseeno posreduje, da vidimo, na kak način so bile zadeve takrat videne in od Kenije nazadnje štartamo lahko tudi naprej. Jaz skratka v končni fazi v tem povezovanju vidim možnosti, ne nazadnje tudi v tem, kar je že bilo tudi kdaj omenjeno, da kakšne stvari, ki izvaja bodi si sam RIC, kakšni projekti konkretno mislim, da bi lahko bili boljše predstavljeni in se ne nazadnje tudi s tem strinjam. Tudi to bi bila ena izmed možnosti, ki jo KTV lahko definitivno prinese. In mislim, da neko štartno izhodišče je, kot rečeno, pa strinjam se z tudi izraženimi mnenji, predlogi. Prepričan sem, da je v interesu vseh, da najdemo neko skupno pot. Prej bila dobro izpostavljena ena izpodoba pripenjanja medalj, nikakor ne gre tu za idejo, da si bo RIC pripel medaljo, da zraven dobi še en zavod in še eno aktivnost, ker zadeva samo po sebi ne pomeni nič, kolikor ne bojo vsebina dobro nastavljene in se tudi vsebine potem ne bodo v skladu z na začetku zastavljenim delom izvajali. Skupno korist, da ne bo pomotil. Občinski svet je sprejel tudi investicijski program za projekt nadzidava in prizidava doma doktorja Jožeta Potrča Poljčane, enota Slovenska Bistrica. Investicija v nadzidavo oziroma prizidavo enote v Slovenski Bistrici predvideva povečanje kapacitet in sicer za 200 uporabnikov. Sedaj jih imamo 124 možnost nastanitve, po tej investiciji se predvideva, tako kot sem rekla, 200 stanovalcev, ki bojo razvrščeni v 12 oddelkov, sedaj je 7 oddelkov v tej enoti. Za to še dobimo potem tudi povečanje
obstoječe kuhinje za potrebe povečanja kapacitet in hkrati tudi za oskrbo možnosti kuhanja kosil za občane, ki se pač naročijo. Kar se že tudi sedaj to izvaja in v bistvu je v tem trenutku tudi kuhinja, glede na to, že premala. Potem se bo tudi dodatno izvedlo dvigalo za dostavo in za ostale stvari, pa potem bomo za kuhinjo spremenili lokacijo, pomeni, da bo šla kuhinja v del upravnih prostorov, ki so sedaj, oziroma delovne terapije. Prostori delovne terapije pa se preselijo v sedanjo kuhinjo. Investicija bo financiralo pristojno ministrstvo in sicer, tako kot ima se navedeno, v gradivo je ocenjeno čez 4 milijone 200 tisoč. Občina oziroma iz občinskega proračuna smo že namenili 50 tisoč za projektno dokumentacijo, to je za izdelavo dokumentov za pridobitev gradbenega dovoljenja. Investicija se predvideva, vkolikor bo ministrstvo nekako držalo besedo, bomo temu rekli, se bo je začela izvajati v naslednjem letu oziroma potem končala v 2023. Svetniki so se seznanili še s poročilom o polletni realizaciji letošnjega občinskega proračuna. Poleg tega so v drugi obravnavi sprejeli odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za gradnjo kmetijskih objektov na kmetiji Grobelnik v Zgornjem Prebukovju. Odlok o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za del območja stanovanske cone na Pragerskem pa so sprejeli po skrajšanem postopku. Med drugim so podali tudi pozitivno mnenje k vsem trem kandidatkam za ravnateljico druge osnovne šole Slovenska Bistrica. Točko o soglasju k nakupu novih prostorov za preselitev lekarne Plečnikove in uprave pa so umaknili z dnevnega reda.